Matevž, tale video spot je zelo aktualen. Tale korona kriza ni ravno osiromašila sveta glasbenega videa, ker, kot vemo, večina te produkcije še vedno poteka v neodvisnih okvirih, ampak ga je na nek način celo obogatila. Ne? Dobili smo recimo nek nov žanr, korona videa. Pojavljajo se celo neke tekmovalne sekcije na festivalih, kjer tekmujejo med sabo videi na temo korona krize, recimo tak primer je bil na nedavnem festivalu slovenskega filma. Kaj ti meniš o trenutni situaciji, kako je ta karantena, izolacija in vsi družbeni odzivi na to, kako so spremenili video sceno? Ja, definitivno je ta cela situacija omogočila dovolj časa za nek razmislek pa za nek nov izbruh ustvarjanja. Po drugi strani pa sem tudi sam pregledal nekaj, oziroma kar nekaj kratkih filmov, recimo na temo karantene, ki smo jih dobili prijavljene na različne festivale. In v bistvu na moje razočaranje moram reči, da nisem zaznal nekaj ful recimo zanimivega ali pa prebojnega. Tukaj gre predvsem tako za neko zelo, za take zelo sorodne stvari. To so neki taki videodnevniki, neke kontemplacije. In vsi v bistvu zanimivo se zdijo, kot da gre za en in isti film istega človeka. Recimo ena taka lepa izjema je seveda Luka Marčitič s svojim kratkim filmom. Tako da sem se osebno kar v velikem loku izognil tako tem filmom kot tej temi pri programiranju. Smo pa recimo ja, filme od Marčitiča vidi. Tujih produkcij pa zaenkrat zelo malo spremljam na to temo, tako da tudi tukaj recimo na prvih videospotov ali pa kratkih filmov, da vidimo recimo protagonisti že z maskami in tako. Bo pa definitivno tega vse več v prihodnje, pa tudi verjetno vedno več kvalitetnih stvari bo iz tega kupa izkočilo. Meni se tale video za lockdown zdi definitivno eden izmed najboljših posnetih v zadnjih pol leta na to temo. Me pa na nek način neravno zmotlo, ampak zdelo se mi je zanimivo dejstvo, da vse to, kar smo videli v smislu tako imenovanega korona videa, je glasbeni video v bistvu že izumil, že pred 10 leti, ko so se zares razširile spletne kamere in to selfie video recimo in tako naprej in razni videodnevniki. Tako da pravzaprav je šlo za nek podarek nečesa že videnega. Ne? Kot vemo, to nastopanje pred domačo kamero iz lastnega stanovanja. Tako da res redki videospoti se mi zdi, da so tako kot tale hotel povedati in pokazati nekaj na drugačen način. Ja, se definitivno strinjam. Glede na to, da so to orodja, ki jih imamo že toliko časa na razpolago, v bistvu samo korona krize ne prinaša nič zares novega, oziroma samo mogoče ponuja več časa za to raziskovanje, oziroma mislim, da je še vedno nekih originalnih približkov precej malo v tem velikem morju teh izdelkov, ki nastaja v tem času. Matevž, najlepša hvala, da si letos danes ponovno gostoval z nami. Upam, da še daj zmagaš na kakšnem natečaju in se nam ponovno pridružiš. Gledalcem pa tudi hvala za to, da ste nas spremljali. Oddajte svoj glas, potegujte se za nagrade in upam, da ste uživali v našem letošnjem izboru in se vidimo spet naslednje leto. Upam, da takrat ponovno v živo tukaj v Cankarjevem domu. Tako da hvala še enkrat in lepo zdrav.